svoj sklep, zdaj pa stranke. Torej, na današnji seji je brez glasu proti svet stranke državljanske liste Gregorja Viranta sprejel sklep, da državljanska lista ne vstopa v koalicijo s Pozitivno Slovenijo in ne podpira Zorana Jankovića kot mandatarja. Zakaj je takšen sklep, kakšni argumenti? O razlogih bo več kasneje povedal predsednik stranke, gospod Gregor Virant, torej na krajši tiskovni konferenci, ki bo po zaključku te sejnega sestanka. Hvala lepa za zdaj. Torej čakamo tiskovno konferenco Gregorja Viranta, kjer bomo slišali podrobnejše razloge za to odločitev. To seveda Zoranu Jankoviću zelo spreminja njegove načrte. Brez Gregorja Viranta Zoran Janković v sredo na mandatarskem glasovanju nima 46 glasov, razen če prepriča Desus Karla Rjavca in oba poslanca narodnostnih manjšin. In seveda to že lahko kaže, da se bolj riše desno-sredinska koalicija. Zaenkrat toliko se slišimo še čez nekaj časa. Helena, prišel sem.